izvajanje HACCP sistema v kuhinji tujih sočnih. In za azijsko kuhinjo. Ali pa, recimo velik problem so gledalci zaradi svojih iztrebkov. Urina, ker pojedo tudi del. Živila. Ja? Potem neko biološko tveganje predstavlja tudi človek kot klicenosec. Če ni pravilno pač urejen, če ima pač delovno vreke, si pravilno nekiva rok in podobno. Kemijsko tveganje. To so nevarne snovi iz okolja, recimo čistila, ki se uporabljajo za čiščenje posode in prostorov. Lahko pa tudi pač strupi, ki se lahko nahajajo v nekaterih primerih pač v hrani, naprimer gobe, nekatere rastline, redke živali. In seveda alergeni. To je pa potem osebno pogojeno, ne? Kaj je za nekoga strupeno ali ne, odvisno, na kaj je preobčutljiv. Potem pa še fizikalna tveganja, to so pa lahko mehanska, kot recimo konsistenca hrane, kar pomeni, da je hrana pretrga, ali da je preostra hrana. Za majhne otroke in bolnike z težavami s požiranjem, pa tudi konsistenca v primeru, da so kosi preveliki. Zato recimo v kuhinji soča hrano pač meljemo, režemo. Potem pa še temperatura, recimo prevroča hrane, da se pač opečemo. Zaradi pač neustrezne temperature. Ali pa pač neustreznost pri zagotavljanju hladne in vroče verige. Kaj je to, bomo spoznali v naslednjih korakih. Torej, najprej pri vzpostavljanju HACCP sistema določimo tveganja, na kar na podlagi tveganj določimo kritične kontrolne točke. Kritična kontrolna točka je vsaka točka v procesu predelave, kjer so prisotni dejavniki, ki povišajo stopnjo tveganja. To so na primer spremembe temperature, dostava živil, križanje čistih in nečistih poti. Na teh točkah moramo biti čeprav posebej pozorni, redno kontrolirati in evidentirati dogodke. Torej pri dostavi živil, na primer pri dostavi mesa, merimo njeno središnjo temperaturo, da vidimo, če je postanj naredih za hladno verigo, kar pomeni, da ima pač pod 7 stopinj Celzija. Ali pa recimo pri gotovih živilih, toplih živilih, ki morajo biti pripravljena nad 75 stopinj in pred delitvijo 60 stopinj Celzija. No, zdaj pa ukrep ob preseganju priporočenih vrednosti. Torej, če živilo ob dostavi ne zadostujejo standardom HACCP, kar pomeni, da so pretopi, da imajo previsoke temperature, jih je treba zavrniti. Jih mora pač dobavitelj odpeljati nazaj. Živila s pretečenim rokom tudi zavrnjeno, če jih pač dostavljajo ali jih pa izločijo, v primeru, da jih mi nismo pravočasno porabili. Seveda moramo zagotavljati čim bolj nemoten potek hladne in vroče verige, kar pomeni, da redno ohlajujemo, stalno ohlajujemo živila, ki morajo biti hladni, in pogrevamo pač gotova topla živila. Živila, katerih konsistenca je spremenjena, naprimer sprememba barv, sprememba vonja in pač sprememba oblike,
jih je treba pač takoj završiti. To pomeni imenovati mikrobiološki ali kemijski kvar. Dobra higijenska praksa. Kaj je to? Dobra higijenska praksa omogoča možnost okužbe živila z mikroorganizmi ali pač z nekim kemijskim strukom na minimum. Kar pomeni, pri vsakim delu se bomo obliti roke. Nosimo zaščitno obleko, ki jo uporabljamo samo pač v živilskem oziroma prehranskem obratu. Nosimo vedno kapo, vidim, da tukaj to redno upošljivamo. Vedno pred vsakim delom očistimo delovno površino in orodje in seveda tudi podjetje. Pri delu zagotovili jedni vedno uporabljamo rokavice, recimo pri delitvi. Surovih in gotovih jedi nikoli ne mešamo. Kar pomeni, pač surov pa pečen zrezek ne gre sta skupaj pod nobenim pogojem. Mislim, odpadke odstranjujemo takoj po njihovem nastanku. Recimo razpakiramo živilo, škatlo takoj razstavimo in nadimo v zabojnik. Pazimo na izločevanje. Pri prehodu iz nečistega v čisti del si vedno umijemo roke. Nepooblaščenim in nezaščitenim osebam ne dovolimo vstopiti. Recimo pravilno bi tudi bilo, ko pridejo vzdrževalci, ki popravlja, da bi se pač oblekel recimo vanj zaščitno si del kapor, da bi pač spet znižali pač tvega za razne okužbe. V primeru poškodb in bolezni, predvsem obolenih zgornjih dihal, torej prebavi, in poškodbah kože rok, moramo vedno pomisliti našega neposredno nadrejenega gospoda Aleša v tem primeru in ta bo sprejel lahko nadaljne ukrepe, kot so premestitev na delovišče, kjer ni neposrednega stika živili, ali pa v primeru pač, da res kaj označi, pač hujše bolezni, odhod delavca domov, v primeru pač ureznine ali opotline pa zaščita rane z obližjem in rokavicami. Pri skladišče živil smo vedno pozorni na roke uporabnosti živil. Skrbimo za zagotavljanje hladne verige. To velja predvsem za surova, beljakovinska živila, kot so meso, jajca, surovo mleko, naprimer, če bi ga imeli. Poskrbimo za nizko stopnjo vlage, torej za kar se da nizko vodno aktivnost. Voda je življenjskega pomena tako za nas kot za mikroorganizme, torej je treba vzeti, da se mikroorganizme ne razvijajo. In živila morajo biti videna v tak, da morajo biti nažigali, ki morajo videti v njih, recimo, če bi se pojavil še prodavc. Pravilno umivanje rok. Po HASAP sistemu je prepovedano nošenje kakršnega koli ročnega reta, ročnih ur, zapestnic, prsta, to je treba pustiti v garderobi. To predvsem za dame velja. Moški tega nimamo razumljeno. Roke si vedno umivamo tako, da voda teče pač dol po rokah. To pomeni, da se jih ne zlivamo pač po dlehteh, ampak da teče pač v lijak. Umijemo vse potičke, rok, prste vsakega posebej, medprstne prostore, hrbtišča rok, zapestja in seveda po umivanju roke dobro usušimo. Pač pipo zapiramo s pomočjo. Tudi si lahko še preberete, kdaj si moramo umiti roke.
Zdaj pa še neki zanimivosti za radovedne. Kar mislimo, kar smo. Smo vedoželjni. HACCP sistem se je razbil v 60-ih letih prejšnjega stoletja in to z namenom zagotavljanja varnosti živil za astronauta. Tak pomen, HACCP sistem ni kar tako. Zaradi učinkovitosti nadzora in sledljivosti proizvodnih poti pa se uveljavlja vse bolj tudi izved živilskih in lekarskih strok, naprimer v farmaciji in kozmetiki, kjer je varnost proizvodnje pač tudi zelo pomembna. Torej, cenjene kolegice in spoštovani kolegi, zdaj bi vas pa prosil in pozval po postavitvi kakšnih vprašanj, mnen in seveda vaših lastnih izkušenj. Postavitvijo vlastnih izkušenj z pač podajanjem načel sistema HACCP. Bi kar dal besedo. Tudi najboljše super živino, polno blagodejnih hranil, se ob neupoštevanju osnovnih načel varne priprave hrane in dobrih higienskih praks lahko spremeni največji stup. Torej, disciplina je mati uspeha. Jaz bi se najlepše zahvalil za vašo pozornost. Ja, no.